kapitanom Johnom Pipelfaxom in kapitanom Foxom Johnsonom. Na mesta! Na mesta! Ti ni šef, Fox Johnson! Takoj vzemi besedo nazaj. Ta trenutek ali pa te moja sablja In naše sablje raztrgajo na kosce. raztrgajo na kosce. Ne tresem se pred grmenjem tvojega glasu, ti napihnjena žaba, ti vreščava vrana. Tvoje petje v krčmi je bilo slavčka, tvoje petje je bilo strašno. Strašno, strašno, strašno. Ti reva klevetaš. Žališ mene, ki sem zrasel v gozdu polnem slavčkov. V tvojem gozdu ni bilo nobenega slavčka. Na tisoče slavčkov. Slavček? Vrana! Fantje, ali slišite, kako mi bije srce? Dum, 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 dum. Slišimo, kapitan. Dum, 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 dum. Slišimo, kapitan. Dum, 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 dum. Slišimo, kapitan. In kaj še slišite? Slišimo, kako se nekdo igra s kamenčki na obali. Neumnost! Slišimo klic po maščevanju. In kaj še čakate? Vas, kapitan. Naprej! Da jim dokažemo, da so bili slavčki v mojem gozdu. Nehajte, gusari! Sablje sem. John, Fox, hitro. Ali tako poslušate moje ukaze? Ukaze velikega pirata. Zdaj sta že tretjič zanetila prepir v mojem delu pristanišča. Jaz tega ne trpim. Jaz vama bom sodil. Po kratkem postopku. Poslušaj me! Niti besede. Poslušajte, gusari. Zaradi pravosnih pretepanj in najrazličnejših izgredov bom gusarskega kapitana Johna Pipelfaxa upokojil. Odrejam mu majhno penzijo in nekaj invalidskega dodatka za tistih 72 ran, kolikor jih je dobil v gusarskih bitkah. Potem ukazujem, da se celotna posadka izkrca na kopno, da živi na kopnem in da se vsi iz oči različnih obrti. Dixit. Moraš me zaslišati, veliki pirat. Ti besede sem rekel. Potem ukazujem, da se vzame ladje tudi kapitanu Foxu Johnsonu, tudi njegovi fante naj se izkrcajo na kopnem, kjer naj se prav tako izuče različnih obrti. Vem, da vam je težko, tudi moja obsodba vam daje možnost, da se posvetite premišljevanju in obžalovanju. Govoril sem. Jaz sem zadovoljen. Sodba je nepreklicna. Žalost! Kapitan brez ladje! Gusar brez sabelj. Žalost! Ena pa mi pošten gusa z žalostjo. Utopijo v omu.
Imate kapitana! Kje je tisti salamenski predvirljivec Fox Johnson? Njega! Izginil je kot kafka. Zapustil nas je. Izplošeni dal glasu od sebe. Če ga najdem! Če ga najdem! Jaz ga bom! Jaz ga bom! Jaz ga bom! Kaj, kapitan? Jaz ga bom! Zadržite se, kapitan, lepo vas prosim. Sej nam je žal. Saj mi nismo krivi. Mi vas spoštujemo. Mi vas občudujemo. Res vam je žal? Seveda, globoko in iskreno. Saj bi vam rad verjel, ampak... Kapitan, vi se ubijate. Sedite. Saj nismo tako slabi, kapitan. Boste videli, da ne. V tem vas bomo prepričali jaz in moji prijatelji. Moji prijatelji in jaz! Srknite malo uma. Pomislite malo tudi na nas. Poponim po maščevanju! Pustite sklopi, kapitan. Pustite razpotije in ne mislite na žalitve velikega pirata. Fantje! Zamislite si zdaj neko morje. In na tem morju neko veliko ladjo. In na tej ladji okrogla okna. In na nekem oknu princeso Nadjo. Kapitan poje svojo žalostinko. Za njegovo bolečino ni besed, zato je tudi njegova bolečinka brez besed. Kapitan, nehajte! Kapitan! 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 Govori! Kaj je? Povej! Pripoveduj! Bož, začni! No, bož! Srkni malo uha! Še! Dajte mu ga še! Govori! Jaz smo edini preživeli. Kaj? Kje? Kako? Povej ime svoje ladje! Šiptown. Pluli smo po Kitajskem morju. Pihal je ugoden veter. Naenkrat se pojavi 7-glava pošast. In udar na stacijo nas kot za šalo potopi. Strašno. Uvedel sem se šele na krovu ladje Esperance. Na Esperance so mi rekli,
da je naša ladja ena od mnogih žrtev 7 pošasti. Ta je potopila že na 100 ladij. Strašno. V mestu sem slišal, da nobeden od vladinih milijončkov nima poguma, da bi šel na Kitajsko more in pokončal pošast. Kapitan Pipelfox? Kapitan Pipelfox, prišel sem? Nehajte niti besede. Poslušajte me, kapitan. Nisem več kapitan. Pa boste, Pipelfox, spet boste kapitan. Nikoli! Nikoli! Kapitan Pipelfox, prišel sem, da vam v imenu vlade predlagam. In kje so zdaj vaši admirali? Admirali! To da. Admirali! Admirali! Odnesli so jih vali. Poslušajte me, Pipelfox. Zdaj me kličete, ko ni nobenega. Zdaj, ko je predsednik vlade izgubil vse zobe, ker od strahu tako šklepetal z njimi. Zdaj so pa gusari dobri. Ko je treba reševati. Ko je treba nesti kožo na podaj. In položiti glavo v čelu s pošasti. Ne pristanem. Ne! Pipelfox, kaj res nimate srca? Ne. Saj mi ga je strgal veliki pirat. On me je vrgel v rum in na bok. Vlada vas bo obsula s častmi, gospoda gusari. Vlada? In če naš kapitan v boju pade? Koliko poznam kapitana Johna Pipelfoxa, se to ne bo zgodilo. Kaj vam je pravil zvon? Kaj glas o vašem pogumu ne odmeva po tem mestu, po tem pristanišču kot zvon velike cirkve? Pristanite, kapitan. Ne bom. Popustite, Pipelfox. Ne morem. Tudi mi te prosimo, Rodimo. Pristani, pristani. Naj bo, pristanem. Hepe, hurra! Toda zahtevam, da mi do sončnega zahoda vrnete mojo barko. Zahtevam, da mi iz muzeja vrnete moje orožje in zastavo. Kar se tiče posadke, bom sam preveril njihovo moč. Glas, Hepe, hurra! in pamet. Vse bo po vašem, Pipelfox. Muzej vam bo vrnil zastave in orožje. Hvala. Prosim, da me pustite samega s fanti. Jaz bom poveljeval, jaz bom izbral. Za svoje največje dejanje, ki me čaka na Kitajskem morju, bom izbral le najboljše. Še danes bom javil, da ste spet prvi med prvimi. Fantje, vi ste pa spet gusari. Smo! Smo! Vsi gremo s teboj. Vsi! Počasi, fantje! Tukaj vidim samo fante svojega klevetnika Foxa Johnsona. Bili smo z njim. Zdaj pa s teboj. Vabijo nas velika dejanja. Daljave, hočemo, da nas vodiš. Ubogali te bomo kamorkoli hočeš, čeprav naravnost v trebuh 7 glave pošasti. Hepe, hurra! Pogledal bom, kako bijejo vaša srca. Sablje iz nožnic! Slabo, fantje, zelo slabo. Kapitan, vi ste nepremagljivi. Še enkrat. Bolj drzno, bolj močno. Pazi! Oho, glej! Ena, dve, tri, ena, dve, tri. Bolje! Dosti
dosti bolje, a še zdaleč ne dobro. In zdaj, pazite. Vsi dobro veste, da na svoji ladji nikoli nisem trpel fantov, ki ne znajo peti. Moje petje je daleč znano. Na moji ladji se s pesmijo upiramo vetrovom. Dovolj! Potrudili se bomo, da bo bolje, kapitan. Hej ti, Trdonja, kako te je ime? Lepi Smith. Kdo ti je dal to ime? Sam. Hm. Zakaj Kaj nisem lep? Fantje, ali je lep? Ni. Dobro ste povedali. Zdaj pa bom videl, če je tudi močan. Močan je! Slabši fant odleti tja do pristanišča od mojega udarca. Pa ti, ki si vodil petje? Budem Joe, najboljši gusarski kuhar na svetu. Pa ti, dolgokraki? Moje mišice so vam na razpolago. Izkoristite jih. Zadovoljni boste z menoj ali pa naj ne bo več deodorov! Pijemo bum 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 bum. Pijemo bum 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 bum. Naj ga pijemo. Dobro. Pa vidva? Servus, Robert Smej, zaupen, vedno na uslugo, občeč, vedno nasmejan, skromen, vedno pripravljen za peti. Pijemo bum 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 bum. Pa ti zadnji? Pijemo bum bum. To je Oliver Timmy, ki bil še lod. Naj ga pijemo. Zdaj gusar. Vdan? Naj ga pijemo. Pogumen? Močan? Da. In sramežljiv? Da. Hola, hola, la, hola, la, hola, hola, la, hola, la. Dobro. No prav, fantje. Ne morem reči, da sem navdušen. Toda niste me razočarali. Morali pa se boste še marsikaj naučiti. Ne boste imeli miru ne po dnevi, ne po noči. Sprejmem vas na svojo ladjo. Živel kapitan John Pippelfox, zvan imenovan. Hip, hip, hurra! Kdo je to? Pogumni kapitan. Moj sin. Edinec. Moja gusarska opora, slavni topničar Benjamin Nezmotljivi, je padel kot žrtev 7 glave pošasti. Moje srce kriči po maščevanju. Jaz moram s teboj na Kitajsko morje. Kapitan, ne reci ne! Ne. Reci ja! Ja! Pridi, da te objamem, Vrli David! Vrli David! Tvoja bolečina ne bo zastava na mojem jambovu. Ne bo moja sablja hitra kot tvoja misel! Fantje! Dozorel je naš čas! Je! Veter je ugoden! Je! Na ladjo! Na ladjo! Smir, Kitajsko morje! Kitajsko morje! Thank you.
Sedmi dan plove. S polnimi jadri plovemo proti Kitajskemu morju. Kapitan nam noč in dan uri deluje duha. Zadnji ukaz je, Da naj se nov prave sveti kot sonce. Fante! kapitan, Veter, Veter, galebi, galebi, morje. more. Sinovi, vprašam vas, pri vseh štirih straneh neba vas vprašam, kako se je treba boriti s sedemglavo pošastjo. Z levo močjo, kapitan! In zdaj vas vprašam, pretepači po tepuhi, ali smo mi, gusari močni? Smo, kapitan! In kaj nam potem manjka? Veter, Veter imamo, gromska strela, Puške! tudi puške imamo, reva. Na, fante, česa nam potem manjka? Kaj praviš, Arčibald? Dobro. Dobro me poslušajte. Ali mi, gusari, imamo pamet? Arčibald? ne vem, kapitan. Konove? Nismo pazil, kapitan! Želva? Kapitan, jaz sem uvodec. Kaj pa jaz vem? Včasih, ko sem bil še v osnovni šoli, mislim, da sem imel nekaj takega. Zdaj pa pri moji veri ne verjamem. No, potem takem, če gusari nimamo pameti, in kot kaže, res nimamo. Kako se bomo borili s sedemglavo pošastjo? Vprašam vas, kako? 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 Mogoče, Tiho, ne govori, kada premišljujem. mogoče, Ne govori, kada kapitan premišljuje. Pojte! Če gusari nimamo pameti, kaže, res nimamo pri vseh vetrovih, to še ne pomeni, da se ne bomo pridobili. Predlagam, pravzaprav ne predlagam, ampak ukazujem, da od danes naprej cela posadka skozi 21 dni rešuje križanke.
Kako se boste izpopolnili vseh znanosti? Kapitan! Kapitan! Pravkar sem privlekel iz morja tole steklenico. Je polna ali prazna? V njej je neko sporočilo. Že spet sem se napil ribjega olja. No, odpri steklenico in preberi. Glej, kaj piše. Prekleta naj bo tista ura, ko sem zapustil svoj gusarski poklic in šel nad 7 glav pošast. No kaj je? Brž beri naprej. Prav, poslušajte, kaj pravim. Zakaj mora umreti na najlepših letih? Nekaj že. Kaj je, junaki? Se ga hlače tresejo, kaj? Ne. Golobčki, da nas ni mogoče stran. Ne. Kje pa? Zakaj naj bi nas bilo strah? Kje je neki? Mogoče bi pa vseeno radi slišali, kaj piše. No ja, če smo že tukaj. Dobro, Rum, beri naprej. Pošast je do zdaj požrla že 200 monarjev. Potopila nam je ladjo, pa kaj potem? Vsi moji tovariši so že na drugem svetu. Zdaj sem jaz na vrsti z Bogom, moja ljuba mamica. Zvoj! Ta pošast je najstrašnejša na svetu. Pa kaj potem? Zdaj sem jaz na vrsti. Prišla je moja zadnja ura! Grozno, kapitan! Kaj je grozno? Grozno! Dobro. Kaj je grozno, a? Mama! Mamica! Oče! Očka, mamica! Kvišku glave! Po konci glave! Kapitan! Sramota! Velika sramota! Prestrašila vas je usoda tega nesrečnika! Ribe! Zajci! Ne more vas več gledati! Pošastka je požrla. Vem, požrla ga je. Kos za kosom. Lepo, mirno. A ni manj napisal iz Tobovja? Ni, dobro ga poznam. To je Ček iz Zedelanda. Po čem si ga pa spoznal? Ne boš po rokopisu. Ne po rokopisu, jaz sem nepismen. Po steklenici ga poznam. Samo on je pil take pijače. Kdo ve, če pošast tudi nas ne bo požrla. Pravila nas bo kot biftek. Slišal sem, da ima pošast še več kot 7 glav. Samo ta jih bi mogel prešteti, kaj ga je prej požrla. O, ljuba moja mamica, zakaj me nisi bolj natepla, da ne bi šel na morje? Strah me je! Me
Mene je grozno strah. Mene tudi. Moramo nazaj! V Anglijo! V Anglijo! V Anglijo! Fantje! Kaj vas je res strah? Eve, kaj ste se res prestrašili? Zajci, kaj nimate jezika? Tronska strela, kaj pa momljate? Ja. Vse kaže, da nisem vedel, s kom smo odšel na pot. Tako je. Nisem vedel. Dobro je, če zveste, kdo je John Piperfox zvon imenovan. Poglejte! Hvala, kapitan! John, naš John! Naš veliki kapitan John! Živel kapitan John Piperfox, zvon imenovan! Ura! Kapitan, vaše junaštvo je izvalo potoke sos, teh pogumnih, surovih ljudi. Jočejo. Vaše junaštvo je izvalo potoke sos, teh pogumnih, surovih ljudi. Sinovi, ponavljajte za menoj. Prisegamo, da bomo sledili tebi do smrti. Da boste pogumni in neustrašni. Ne da boste, ampak da bomo pogumni in neustrašni. Dovolj! Fantje! Ali ste res pred pogumni gusari? Smo! Koga je še strah? Nobenega! Je to res? Seveda! Bomo videli! Boste videli! Kdaj? Zdajle! Prav! Nekoč je živel lev. Kakšen lev? Strašen lev. Namrščen jezen lev. Strašno! Imel je 3 noge, imel je 3 oči, imel je ušesa 3. Strašno! Ne vprašajte, kako se mu je godilo. Jedel je, kar se mu je ljubilo. Strašno! Na svoja mesta! Ponavljajte za menoj. Mi smo zajci. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1,
zajci! Mi smo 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 zajci! Dovolj! Zobne krtačke v roke! Na svoja mesta! Vaja! Hitro! Hitreje! Še hitreje! Najhitreje! 3, 4! Go! Dol! Go! Dol! Levo! Desno! Levo! Desno! Go! Dol! Go! Dol! Početni! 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 Dobro, fantje! Zdaj pa si očistite grla. Zdaj pa pesem. Mojo pesem. Da vam požene kri v blede obraze. Sprva dajmo še lestvico. Do, re, mi, 3, 4. No prav, zdaj pa pesem. 3, 4. Rum, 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 Bližamo se kitajskemu moru. Danes je kapitanov. Bližamo se kitajskemu moru. Danes je kapitanov rojstni dan. Čestitamo, kapitan. Hvala, fantje. Kapitan, razvežite. Kapitan, dovolite nam kratek govor. Dovolj. Kapitan, naš oče, na ta Dan tvojega rojstva. so vse naše gusarske misli Že na Kitajskem morju v duhu že vidimo, kako se tvoj in tvoja sablja spoprijemata sedemglavo pošastjo in kako počasi sekaš glavo za glavo. In tako Trgovski. In tudi gusarskim ladjam. Verujemo, da nas bo srečno popeljal. med Tilo in Karibdo da boš premagal Skupaj z nami. sedemglavo pošast. Nas srečno vrnil. Viva!
Liverpool! Hvala! Prisrča vam hvala, fan! Kaj zdaj to? Kapitan, po vašem ukazu smo noč in dalje reševali križanke in tako izbili mame. V naših kusarskih glavah so se rodile nove misli. Misli so se razvaknile in postale pravne poživeti. Pesmi. V malem smo vsi začeli Pisati pesmi. Vaša najlepša pesem bo vaša zmaga nad sedemglavo pošastjo. To je pa modro. To je pa lepo. To je pa res. David! David! Pridi sem, David! Kaj zdaj, fantje? Kapitan, vrli David bere stvari kot iz knjige. Vsakemu ugane. Dovolite, da pogleda tudi vašo glas in da ne razbere črte vaših novih junaštev. Z največjim veseljem, dragi David. Kakšna roka, kakšne linije, junaštvo, razum in moč. Vse poti so odprte. Pa naprej, naprej! Zakaj si tako treseš? Zakaj si tako prebledel? Tukaj se končuje. Kaj se končuje? Prav malo vam še ostane, kapitan. Nekaj dni. Ta linija! Kakšna linija? Linija vašega življenja se tukaj hitro pretrga. To so neumnosti! Seveda, kapitan! Linije! Smešno! Smešno! Ha! Umrl boš, John. Umrl. 50. dan potovanja. Kapitan je prevzel strah. Velik strah. Prestrašil se je Davidove zgodbe. Začel je sanjati črne sanje. On, ki je vedno spal, ne da bi kaj sanjal. In vse to zaradi linije, ene same ničvredne linije. Umrl boš, John. Umrl. Ta ladja je zdaj brez kapitana. Izgubljena ladja. Jaz se bojim. Jaz tudi. Vsi se bojimo. V Liverpool! Nazaj v Liverpool! Kaj? Prav je povedal. Mar naj se vrnemo poraženi. Bolje poraženi kot brez glave. Vsi smo za volitev. To se pravi nazaj v Liverpool! V Liverpool! Liverpool, zdaj gremo mi. Liverpool, zdaj plovemo mi. Liverpool, zdaj gremo vsi. Liverpool, zdaj plovemo mi. Liverpool, zdaj gremo mi. Liverpool, zdaj plovemo mi. Liverpool, zdaj gremo vsi. Liverpool, zdaj plovemo mi. Liverpool, zdaj plovemo vsi. Primite tega prebrisanega lopova. Zakaj? Zdaj, prevara. Lopovščina. Aha. Ta zvezek vse pojasni. To je Capinov dnevnik. Odstranite mu obvezo z oči. In ponarejeni nos. Pa
Pa brke in brado. In lase. Kdo je to, fantje? Kapitan Fox Johnson. Našemil se je, spremenil glas, si prisvojil bolečino neznanega očeta, se zahrbtno uštulil med posadko, da bi zasejal strah v srce našega pogumnega kapitana Johna. To bo drago plačal Fox Johnson. Kapitan Fox Johnson? Odkot se je pa vzel? Kaj? Dajte mi mojo sabljo! Mojo sabljo! Vendar! Kapitan, fantje, nam je sas. Porota, začenjam sodbo. Zdaj pa beri treba svoj dnevnik maščevalca. Na dan odhoda. Niso me spoznali. John je zadev mojim nažem. Imel krca na svojo ladjo. Dobro sem si izmislil zgodbo o sinu edincu. Sem ti dam probe. Kako ga sovražim! Posebno njegov glas. Moram ga okaniti. Moram mu onemogočiti novo junaštvo. Moram ga zadeti prav neustrašno srce. Ampak kako? Reba! Podlež! Lažnivec! Počasi. 7. dan plovbe. Nič ne moram več misliti. In kar je najhujše, brada me srbi, a lepilo popušča. Neprespan sem. Zbujam se na vse zgodaj in si z lepilom mažem brado. Beri naprej! 20. dan plovbe. Včeraj sem opazil, da je John kričal na smejla, ker je izgovoril številko 13. V tem praznovirju tiči zajec. Umrl boš, John. Umrl! Po polnoči zavijam z glasom. Umrl boš, John. Umrl! Posrečilo se mi je. Neustrašni John prebledi. Skoči iz postelje in se trese od strahu. To si bil ti, sviti lisjak. Uvorjeni! Takoj! Ne, na kljun sam ne skoči. Kapitan, jaz ne znam plavati. Ni važno. Prizanesi mi. Odpusti mi! Joj, morski psi se umoril. Pa kaj potem? Poželi me vodo. Mogoče pa ne. Vodo, nikam me ne muči. Kapitan, jaz ne znam plavati. Ni važno. Prizanesi mi. Ne bom. Oprosti mi. Ne. Joj, morski psi se umoril. Pa kaj potem? Poželi me vodo. Nikam me ne muči. Mogoče pa ne. Kaj je to? Kapitan, prihajamo Rudolfovo ožino. In kaj potem? Glejte, nasproti nam prihaja majhen John s čudno posadko. Če želi na ladjo, jih bom sprejel. Vara!
če dovolite, to so ženske iz plemena hitro govorečih ljudi. Mi smo pravzaprav že tik pred Kitajskim morjem. Če pogledate skozi daljnogled, ga boste videli. Tisto rumeno v daljavi. Ja, ampak kaj hočejo te ženske? Počakajte, takoj pa vprašam. Tika laka makana, pusa lasa kasa, basa, činge linge minge. Araraba, rabataba, tabataba, anga minga lunga franga. Kapitan, pravijo, da se vesele, da smo prišli. Toda ne verjamejo, da bomo premagali pošast. Česa pa se boje za namensko hitri jeziki? Čigičaga, pliše, pleše. Vaštri, Bastian Brahma bunga fraka, a časoni rabato dolna. Kapitan, pošasti se boje. Pravijo, da gremo proti votlini čarobnega odmeva. Če jo kaj vprašate, vam odgovarja. Pravijo, da bi lahko kaj poprašali za stran pošasti. Zelo dobro. Zahvali se jim in jim reci, da pripravijo veliko gostijo, kjer se kmalu vrnemo. Poprosim, če potem malo bolj počasi govori. Reci jim še to, za zahvalo za obvestilo in poklanjam tebe, Foxa Johnsona. Lahko naredijo s tabo, kar hočejo. Kaparata apapi, pingvi anasona sibilibi, ašta voče. Ababi, alla vaca ciube, ti va sola, fa papà. Kapitan, ženske se vam zahvaljujejo in pravijo, da jim bom pasil prašiče. Fa papà. Dan plove. Barka se je zasidrala pri rdeči steni. Votlina je pred nami. Votlina, me slišiš? Slišim, kaj se tako dereš? Pred tabo je kapitan John Pimplefox. Zvon imenovan. Naj boš ti že kaj slišala o meni. Seveda sem. Brivec si. Ne izzivaj čarovnica ali pa ti tole sablje zarinem v žrelo. Nikar, kapitan, kaj hočete, da nas spet upokojijo? Prav. Prišel sem, da te vprašam, kako naj premagam 7-glavo pošast. Poslušaj, ti neumni gusa. Stavi s to pošastjo, kdo od vaju je bolj pametni. In dobil boš stavo. Stavo? Kaj ti pošast je še bolj neumna od tebe. Kaj naj stavim? Stavi svojo gusarsko glavo. Če ugane, ji za stavo daš glavo. Če pa ne ugane, ji odsekaj za vsako napako po eno glavo. Glavo? Prav. Še to mi pove. Kakšno vprašanje naj zastavim? No, kakšna čudna vprašanja seveda. Kakšna pa so čudna vprašanja? Taka, ki so bolj težka. Bolj težka kot taka. In kaj še? In nič več. Bolj težka kot lahka in nič več. Vprašanja. Ampak kakšna vprašanja? Seveda, ko pa ima kar 7 glav. Kapitan, če bi mene povprašal 300 medvedov. Povej želva, zakaj ga ne lahko poje ribo pa ne mojega leva, mu naj me zome pocitva, ne bi znal odgovoriti.
Seveda, ker nisi pošast. No, pa jo vprašajmo, kje je sekira izgubi zadnji glas tvojih lač? No, lahko pa ne tudi vprašali, koliko veselja v tvoj drevo. Vprašajmo jo, zakaj mesec mežika. Ali pa kakšne druge balad. Vprašajmo jo, zakaj je 23 let. Oprostite, srednji. Da jo vprašajmo, zakaj je so slana? Ali pa zakaj se noč ne smeje. Nehajte kvasiti neumnosti! Kaj vendar si bo pošast mislila o nas? Tega nišče ne ve povedati. Vprašam vas, kako ne premagamo pošast, ki nima samo ene neumne gusarske glave, ampak kar 7 bog ve kakšnih glav. Kapitan, dobro bi bilo, če bi malo vadili. Kako vadili? Tako naprimer, eden od nas ne bi bil pošast, Pudding Joe ali pa Ževa ali pa kdo drug. In potem? In potem pa mu mi recimo zastavljamo vprašanja. Lepo! Zakaj pa ne pri moji gusarski glavi? Dobro si se spomnil. Ževa! Izvolite, kapitan. Poslušaj, gusa. Ti si zdaj pošast. Predstavljaj si, da imaš 7 glav in da si neumen kot prava pošast. To zati ne bo težko, vem, da ne. Sekira, zastavi mu prvo vprašanje. No, povej mi. Koliko fig je to? Na enem kraju 3 fige in na drugem kraju spet 3 fige. Ne bom, to je račun, to ni vprašanje. Moraš odgovoriti, če pravi račun. Ti si zdaj pošast. Kaj pa jaz vem? No, ne počasi. Predstavljaj si. Tukaj 3 fige in tam 3 fige. To je? 7. Ja, 7 seveda. To je 6. Dobro, naprej. No, povej mi. Kje ima Galeb desno perut? Galeb ima desno perut. Na desni strani. Točno, tako je. Zdaj pa mi povej, kdo je najlepši gusar na svetu? Kapitan John Peoplefox Swan imenoval. Hebe, hurra! No, to si pa res lepo povedal. Zdaj bom pa še jaz nekaj vprašal. Poslušajte, fantje. Ne slišimo, kapitan. To je tako vprašanje, dobro sem si ga izmislil. Veste kaj? Najbolje, če to vprašanje kar sliši 7 glava pošast. Ej, kje si daj? Kje si? Počasi. Sem že tu. Kaj iščeš tut, podgana? Prišel sem si ogledat tvojih 7 glav, pušča pijani. Pijana je! Od česa? Od morja tebe. Nisem kušča in nisem pijana. Jaz sem fina, toda strašna. Strašna. V vsaki moji glavi je 7-krat več kot v tvoji. Stavim, da ni. Stavim, da je. Stavim mojo gusarsko glavo, da ni. Stavim svojih 7 glav, da je. Prav pošast, če hočeš, da ti izmeri pamet, ti bom zastavljal vprašanja. Če ne boš znala odgovoriti na nje, adijo tvojih 7 glav. Kaj pa, če odgovorim? Je moja gusarska glava tvoja. Torej, vprašaj. No, vprašaj. Povej mi, kaj je najlepše na svetu? Aha!
Najlepše na svetu, najlepše na svetu, najlepše na svetu. Ne ve, kapitan. Bože, odsekajte glavo, kaj še čakate? Odsekajte! Saj vem, povedala bom. Najlepše na svetu je... No, veš ali ne veš? Ne vem. Potem mi daj glavo. Izvoli, prosim. Hvala. Prva. Imam še 6 glav, a ti samo eno. Zastavi mi drugo vprašanje. Zdaj mi pa povej, kaj je najmočnejše na svetu? Najmočnejše na svetu je slon. Kdo ti je to povedal? Nobeden mi ni povedal. Daj glavo, gusa. Daj glavo. Narobe, kušča. Močnejši kot slon sta 2 slona. Živijo, kapitan. Daj mi drugo glavo. Prosim, izvoli. Hvala. Še nekaj me vprašaj. Imam še 5 glav. Zdaj mi pa povej, kaj je najslajše na svetu. Najslajše na svetu so češnje. Narobe, kušča. Tvoja neumnost mi že gre na živce. Ne bom ti več zastavljal vprašanj. Odsekajte še ostale glave. Odsekajte! 3, 4, 5, 6, 7. Končan! Kitajsko more je spet svobodno. Hep, hep, hurra! Fantje, sinovi moji, zdaj se lahko vrnemo v pristanišče kot zmagovalci. Načelnik admiralitete nam bo daroval jahto iz japonskega lesa. In pluli bomo po daljnih morjih. Sončili se bomo, pekli ribe, kada se bo vrila ploha, se bomo zavlekli v ladijski salon, reševali in žanili. A zdaj smirno, Liverpool,